Občina Polzela, Gasilska zveza Žalec in prostovoljna gasilska društva Gasilskega poveljstva Polzela so v četrtek 2. marca podpisala pogodbo o upravljanju javne gasilske službe za letošnje leto. Uvodoma izbrane pozdravil župan Jože Kužnik, ki se je ob tej priložnosti zahvalil gasilcem vseh treh društev in Gasilske zveze Žalec za odlično opravljeno delo in sodelovanje ter njihovo pripravljenost, da priskočijo na pomoč ob vsakem času. Povedal je še, da bo občina Polzela za dejavnost društev in Gasilske zveze Žalec ter za investicije in zavarovalne premije v tem letu namenila 125.800 €. V imenu Žalske gasilske zveze sta se za uspešno sodelovanje zahvalila njen predsednik in poveljnik Edvard Kugler in Franc Rančigaj. Gasilcem pa se je za požrtvovalno delo zahvalil tudi poveljnik občinskega poveljstva Lado Košec, ki je dejal, da so imeli lani 45 posredovanj. Večje škode ni bilo. Posebno pozornost bodo tudi v prihodnje namenili izobraževanju, tehniki, praktičnemu delu in delu z mladimi gasilci. Pogodbo so strani gasilskih društev podpisali predsednika in podpredsednica prostovoljnih gasilskih društev Polzela, Andraž nad Polzelo in Ločica ob Savinji.